Ne, no, na leto dni ne pristanem, tole vrata zaklenem, pa vas ne spustim ven, dokler se kaj ne spremeni. Eno opozorilo, vladne tiskovke se niso preselile na Radio 1, samo Jelko Kacin je danes naš gost. Pozdravljeni, dober dan. Dobar dan obima, oziroma vsem štirim. Vsem štirim. Ja, dobar dan obima. Zdaj ste že drugič v tej vlogi. Prvič je bilo 30 let nazaj, ko so vas poklicali, če prijete spet biti minister za informiranje. Ste kakve svoje stare zapiske šli čez, ste šli kaj pogledati? Ne, ni bilo potrebe, pa tudi minister nisem član vlade. In omejil sem se na COVID-19. Sem vladin uradni govorec za COVID-19 in s tem je več ali manj povezano vse, kar se pri nas dogaja te dni. Čisto vse je okrog tega. Kaj bo prva stvar, ki jo boste naredili, ko bo vsega konc? Ko bo vsega konc, ja, bo šel na Krk. Na Krk? Krk! Lih to sem hotel vprašati. Se pravi, letos imate občutek, da bomo letos lahko preživljali dopuste na Hrvaškem ali ne? Mogoče v 8. mesecu. Evo, pa je povedal tako, da... Nobena država si pa ne želi potencijalno pozitivnih turistov. Prav nobena, tudi Hrvaška ne. In če hočemo to zadevo zatreti, potem moramo sami pri sebi razčistiti nekatere stvari. Boljše počakati kakšen mesec, dva ali pa leto dni, pa potem spet normalno zadihati. Ne, no, na leto dni ne pristanem, tole vrata zaklenem, pa vas ne spustim ven, dokler se kaj ne spremeni. A ste ministra Hojsa pa Tonina kaj kregal včeraj, a jih boste danes? Jaz bom zdaj malo namočil predsednika, bom rekel, gospoda ministra sta se na nek način prilagodila predsedniku države. In zdaj so vsi trije nesrečni. Evo, tako. No. Ok, mi smo opazili namreč, da vi znate biti kar strogi. In jaz moram povedati, da so trenutki, ko nas je kar malo strah, ko vas poslušamo, ne? Če mene vprašate, je bolje biti živ, bankrotiran, kot pa mrtev in bogat. Malo sem se ustrašil tukaj. Nič bat, gospodarstvo dela. Večina ljudi tega nekako ne zaznava, ampak veliko proizvodnih obratov v tem trenutku že dela. Mi smo zdaj nekje na robu. Ne vemo še, nihče v tej državi ne ve, ali je to zatišje, ali je to zatišje pred viharjem. Kje smo zdaj? Ja, mislim, da smo na tisti bolj srečni strani evropskih držav. Mi zadeve obvladujemo in zato si lahko dovolimo, da nekatere ukrepe tudi sproščamo. In na tem delamo te dni. Frizeri bojo, sprašujem za ženo, pa tudi frizerke, pa... Tudi frizerke bojo. To bojo. Ste prebrali kolumno Miha Mazinija, ki je napisal, da se vas je začel bati, no? Ja, jaz ne verjamem, da se Miha mene boji, verjamem pa, da mora napisati kolumno. Bi pa samo rekel, da sem jaz pravzaprav obraz nečesa, da je pa zatem veliko širša ekipa, da se veliko ljudi trudi in usklajuje, da bi to državo, ki ni največja na svetu, vendarle veliko bolj učinkovito upravljali v času krize. COVID-19 je nekaj čisto novega, je pa obvladljiv. Gospod Kacin, veste, kaj ko mi čakam? Da, ko bo vsega tega konc, vas takrat pričakujem nazaj v studio in bo vas skup zapela tole. Ukrepi. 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 Najlepša hvala, ker ste bili. Zapela bova, ukrepi so bili. Ukrepi so bili, evo, to je to. A ja, čakaš, da rečem? A ja, veš, kaj sem ti hotel povedati? Če nas rad poslušaš zjutraj Deni Saudi Show, polajkaj še Facebook, pa polajkaj še Instagram, polajkaj, kar lahko polajkaš, stari, sam polajkaj. Aj prav, polajkaj pa poslušaj, stisen like.